vadim, da me boš medla naprej. 3 runde rabim, 3 runde da pozabim, 1000 promilov prosim, ker si najboljša od vseh. Zvita Feltna, 15 let je za vami, a ne? Kakšna so bila ta leta? Kdo bo začel? Noro, nepozabno, žurersko, polno lepih spominov, polno enih nostalgij, mislim, ne vem. Jaz ne morem verjeti, da je že 15 let, ampak mislim, ko pogledamo malo za nazaj, lahko res rečemo, da smo uživali. Ena nora vožnja je bila to, teh 15 let. Roller coaster. Roller coaster in Rolling Stones. Kako si pa ti doživel? Jaz sem res tudi doživel eno noro vožnjo z vlakom. Jaz mislim, da moramo mi počasi posneti en dokumentarc oziroma en tak super film, da opišemo celo to zgodbo in povemo, koliko smo se imeli dobro in koliko smo nekaj skrili, koliko imamo zanimivega povedati ljudem in sem prepričan, da bo zanimivo. Ne smemo vsega povedati, nekako. 90% pa ja. Ok, nocoj proslavate 15-letnico, na kakšen način jo boste proslavili? Tako žurersko, da bolj ne gre. Imamo specialne goste, res, da bodo dvigali vzdušje. Mislim, da itek že cela dvorana je prišla skoraj oblečena v majice ZF, Zvita Feltna, tako da mi res čakamo, da stopimo na vodo. Bo torta? Ne, torta ne bo, je pa dosti alkohola v hladilniku. Dosti gin tonika bo se spilo danes. Namesto torte smo prinesli džin, Tako da vabljen na en gin in bomo tonik. nazdravljeni na 15 let. Zakaj Zvita Feltna? Ja, mislim, da nas je že 100 000 ljudi to vprašalo. In potem pa še 100 000 prvič. Drugače pa Zvita Feltna nima neke posebne zgodbe, ni tukaj od zadaj. Ustanovitelj benda je bil moj bratranec Andrej Gec, ki je bil voznik relija. Ni se zvila nobena Feltna, tako da bi nastalo prav ime zaradi tega, ampak izhaja iz dirkaških vod. Okay. Bo Zvita Feltna nadaljevala še naslednjih 15 let? Bo, ker mi vsakih 5 let izdamo neki tasga. Zdaj tale zgoščenka za 15 let je v bistvu kot nek best of, ker so zbrani vsi največji hiti. In kaj bo šele za 20? Priča vi i Zvita Feltna, kako je počelo? Već sam pričao, nastupali smo zajedno, oni su bili jedan povučen, skroman bend, ali su imali energiju. Ja sam im govorio možete više, a oni su rekli ne znamo, nismo mi taj stil, ajmo i jedno 2 godine, pa na kraju sreli smo se u Španiji, pričali smo, ali i jedva sam ih ubedio da uradimo jedinu. Zašto ste ustrajali? Pa zato što su oni bili kao, mi smo u dobrem, starem Piranu, mi to radimo, mi smo drugačiji bend. Niste, vi ste 4 kompletna luda lika koji mogu da naprave haos i to se pokazalo tako. I kako je raditi sa Zvitom Feltnom? Savršeno, jer imamo poverenja jedni u druge. To je najbitnije u svakom poslu i sa svakim bendom. Mi ne dovodimo u pitanje. Kad ono što ja radim, oni ne dovode u pitanju, znaju da će biti dobro, ne proveravaju. Ja ne proveravam uopšte kako će oni to završiti u studiju, jer su maksimalni profesionalci i svesni su kolike su njihove mogućnosti i šta mogu. Samanta, ti in Zvita Feltna, kakšna je vaša zgodba? Pa, kolegi smo, oni so prišli podpreti mene na moj koncert in so rekli, da vrnemo slugo, tudi tako se drugače pogovarjamo in seveda, zakaj ne bi se podpirali med sabo. Poznaš njihovo glasbo? Ja, seveda, itak. Kdo ne pozna? Kdorkoli bil na kakšni žurki pozna komad od Zvite Feltne. Si kdaj razmišljala, ali pa so fante razmišljali, da bi jim naredili kaj skupaj? Ne, nismo se še nič pogovarjali. Če bi znali združiti 2 žanra, bi bilo mogoče kaj inovativnega, kaj dobrega, ja. Se ti zdi, da se to da? Vse se da. Vse se da. Če se le hoče. Če se hoče. Ti in Zvita Feltna, kakšna je zgodba? Imate dosti časa. Jaz se spomnim, da konec 2016 sem fanta spoznal. Takrat jih širša javnost ni poznala, sem vesel, da danes jih. Takrat se je zgodilo, da
kar sem že prej povedal za en intervju, da pri njih je vse ravno prav, narobe prav. In potem zaradi tega pride uspeh, ker so za publiko nekako lahko se najdejo ljudje v njih. Zato, ker oni so pravzaprav fantje, ki prihajajo iz nekega ruralnega okolja in so pač osvojili tudi urbano okolje z ljudmi, ki prihajajo iz ruralnega okolja. Tako da pravzaprav so pa zelo srčni, preprosti in radi imajo žur. Mislim, da so predstavniki neke publike, ki jih tudi posluša. Mislim, da je pomembno. Zdaj, niso operni pevci, ki poskušajo biti, ne da so več operni pevci, ampak operni pevci ne more biti vsak. Oni so pa pravzaprav neki fantje, ki razen tega, da igrajo inštrumente, pa na ta račun mogoče kako punco boljše osvojijo, so pravzaprav preprosti fantje. In seveda je pa potem veliko garanja, veliko odrekanja dela. Ne vem, jaz se spomnim prvega teksta v Dobrem starem Piranu, potem se je že edina zgodila zelo hitro, pa Gin and Tonic in tako naprej. Se mi pa zdi, da je tako, da vsak uspeh, ki se zgodi, ima nek faktor, ki je, bom rekel, skupek nekih stvari, ki se dogajajo in zaradi tega enega faktora se mogoče stvar ne premakne. Pri njih je bil pa ravno ta črtica, ki se je sestavila, neko lepilo in zdaj smo tle, ko smo. Ti in Zvita Feltna oziroma Joe Koraut in Zvita Feltna. Je skupna zgodba, kje? Skupna zgodba, mogoče ne v glasbi, ampak se mi zdi, da smo zelo dobri prijatelji, en drugega ful spoštujemo in pač očitno pridem jaz na njihov koncert, oni pridejo na naš in ajde, skupna točka, zabavamo se vsi radi. Zdaj ti si prišel na njihovo 15-letnico, Joe Koraut še nima 15-letnice, jih pričakuješ takrat? Jih pričakujem, ampak z nami na odru, tako bom rekel. Imate mogoče celo v planu kaj skupnega, ste kdaj razmišljali o čem takem? Ne, zaenkrat ne. Po mojem, da več skupnega kot špricer zaenkrat ne bo. Urban, ti in Zvita Feltna, imate kakšno skupno zgodovino, skupno zgodbo? To so moji big brotheri, jaz zmeraj, ko rabim neko vodstvo, ko se malo zgubim, jih vedno vprašam in zmeraj me vodijo na pravo pot, tako da meni so veliki bratje, zmeraj so mi bili in po mojem, kar sem videl zdaj, bojo tudi ostali. Zdaj praznujejo 15. letnico, jih spremljaš že od začetka? Ja, jaz sem bil zmeraj njihov fan, pol pa, ker sem zaplaval, malo te glasbene vode, mi je pisal Teo, je rekel pismo, zakaj ne bi mi naredili en komad, bom na tem pomagal in pa smo naredili vse, kar pa zdaj predstavlja Urbana Vidmarja nekako v glasbeni sferi. Si prinesel kakšno darilo? Jaz sem prinesel 2 penini rozeja z domače Primorska, tako da po mojem jih bomo spili še prehitro.